Dobro je aktivacija tudi tibusa, ker prihajamo v, omenjala je ognjeno zadevo, tibus je direktno povezan s srcem in s korajžo. Imamo zelo veliko elementa ognja in ovna, tibus je za korajžo. Zdaj bomo rabili korajžo, še posebej, ko imamo polno luno mrk v škorpionu in bomo morali biti zelo pogumni. Pa še posebej, ko gremo na Žerjavico, ne? Pa še posebej junija, ker je zelo posebna zadeva in to bomo rabili zelo veliko poguma. Transformacijskega poguma, ja. Jaz bom sam tole rekla. Nisem, velikrat sem že hodila po Žerjavici. Pa zmeri imam rešpekt do tega. Ampak glede na to, da sem s tabo enkrat že hodila, sem brez besed. V tem smislu, mislim, jaz take transformacije zaradi Žerjavice, v tem smislu pač kam je naredila, še pač nisem začutila. Dejansko sem imela malo panike. Pa ne na Žerjavici, potem dejansko doma, ker so se procesi tako odvijali, pa takrat je bila tudi neka polna luna, se spomniš? Ja. Takrat je bila tudi neka polna luna. Pa ta kurešček. Pa kurešček, zelo močna energetska točka, ne. Mogoče najmočnejša celo v Sloveniji, ne. V Sloveniji je kar nekaj zelo zanimivih točk, ampak Kurešček ima eno tako zelo močno težo. Ampak dobro, tale Žerjavica ne bo v maju, ampak dejansko junijo, glihuno soboto pred solsticijem. Solstici, ponavadi, in zaradi tega je to tako močna energija. Vedno ob solsticiji, enako nočjo, to so zelo taki močni energetski portali, ne, sprememba energije. In če se oglasimo s takimi energijama, če se odpremo, pa še malo Žerjavice, pa malo se skupi dobro usmeritev, lahko zelo spodbudno transformacijsko obdobje. Je super, evo, prijave so že odprte, ali te pršne? Ne. Jaz sem v Ekvadorju, verjetno. A ti si v Ekvadorju, dobro. Zveni zanimivo, ja. Zveni zanimivo. Pa še razmislila, ta transformacija jo malo plaši. A si že hodila po Žerjavici? Ne še, sej to, jaz hodim recimo za te solsticije in te praznike narave v jamo, ne. Prespati, meditirati, se povezovati, ne. V Žerjavici pa še nisem, da. No, evo. Tako da. Ja, je izziv, bom masirala. 18. junija, ne? 18. junija, tako. Torej, sobota 18. junija, evo, odprte so že prijave. Tako da se vidimo tam na žareči preprogi. Skratka, polna.